Žejo, lega fanta, kaj pa ti? A mene čakaš? Ne, kolega čakam, da prije po mene. Am rabim prevoz pa motor. Brez prevoza pa motorja ne bom zmagal. Kam pa greš, na dirko? Ja. Ha, dirka te ne bo čakala, štart bo, nimaš kaj čakati, sedeti pa čakati, to je brez veze. Motor moraš najdet, upremo, pa gas na dirko. A niste vi komentator MotoGP-a? Bi mi lahko zrihtali kakšen motor od kakšnega dirkača? Sem komentator sam motorja, krtko, pa ne moram zrihtati. Pa tudi, veš, odrosijo motor ali pod Markeza, to ti nauke da vas pomagali. Ni vse v motorju, dirkač je tist, ki ga pele. Gospod Kržišnik, pozdravljeni. Vi ste obraz MotoGP-ja v Sloveniji. V vseh teh letih ste še zmeraj enako navdušeni na začetek sezone, kot pa pred leti. Ja, zagotovo. Še posebej letos, ker je sezona tako dolgo časa trajala, da se je vse skupaj začel. In smo res čakali prvo dirko in smo si jo želeli. In vsi tisti, ki radi gledajo MotoGP, verjamem, da enako, ker ti, jaz sem imel kar nekaj odzival, ko so mi ljudje spraševali, pa kdaj bo zdaj prva dirka, pa sploh bo prva dirka, pa bomo začeli letošnjo sezono. In je trajalo 8 mesecev vse skupaj do začetka in je res zdaj res fajn, da se je začel. Pa še na dober način se je začel, oziroma za Marke za mogoče ne, ampak za gledalce pa zagotovo, ker so dubel prvo dirko, ki je bila izjemno zanimiva, izjemno dramatična in se je MotoGP začel na tak način, kot ga v bistvu tudi poznamo. Kako ste prišli v svet MotoGP-ja? Je zaprt krog? Krog je precej zaprt, mogoče ni povsem zaprt, se pravi vse vedno da. Veliko je tistih, ki bi si želeli, pride tudi dirkaški pedok, veliko je ljudi, ki nas takole na cesti pocukajo za rokav, pa prosijo, če se da izrihtati kakšno karto, da bi prišli lahko noter malo bliž dirkačem, pa tako, da vedno tudi radi pomagamo, kadar pač lahko, žal so te želje precej omejene vedno, ampak kar se pa mene tiče, so me pa motori od nekdaj zanimali, že od majhnega sem skozi imel najprej tiste mopede, Tomosove, sem bil star 14 let, 13 let, pa smo mopede vozili, pa mopede frizirali. Pa smo iz teh mopedov prešaltali na večje motorje, pa še večje motorje, pa potem tiste največje motorje, pa potem sem se že hotel iti nekaj dirkača, pa smo tudi nekaj na grobniku dirkali, pa tako se z motorji veliko vozili, pa veliko ukvarjali. Istočasno sem pa jaz tako malo delal tudi kot novinar. Najprej pri reviji Grand Prix, ki zdaj že ne izhaja več, pa smo jo delali zelo z veseljem, pa so bile v glavnem noter dirke Formula 1, pa MotoGP, pa Superbike, pa take dirke, pa smo to pisali malo, pa hodili okoli po dirkah, pa bili veseli, da smo se lahko z dirkači družili, da smo kaj izvedeli, pa kakšne slikce kdaj naredili, no in smo delali eno fino revijo, ki je kar dolgo izhajala, pol pa ne več. Jaz sem po tem času že začel delati tudi svojo radijsko oddajo. Najprej sem sam pomagal pri eni oddaji, ki se imenuje Pole Position, potem s časom sem to oddajo prevzel in jo sam tudi vodil kar dolga leta. To je bilo vsak ponedeljek na takratnem radiju Gamma MM, danes je to Radio Express. In smo šibali to kar dolg časa in vsak ponedeljek govorili o dirkah, pa povedali rezultate, pa naredili kakšne intervjuje s slovenskimi dirkači. In so ljudje radi poslušali tisti, ki so jih dirke zanimali. Vmes, ko sem pisal tudi za to revijo, kjer je urednik je bil Miran Ališič, ki je pa takrat že delal Formula 1 na Pop TV-ju. Sem jaz Mirana vedno tako malo v šali, malo pa tudi zares preganjal, dejte vi na Pop TV-ju se zmeniti, pa še te motorje potegnite zraven. Če imate formulo, bi bilo fajn, da bi imeli še motorje. In je potem enkrat res me Miran klical, pa rekel, škaj, zdaj smo se pa mi res nekaj odločili, da bi mogoče pa te malo te motorje še nekaj probali zraven. Dej ti priti na eno probo, če bi ti bil v redu za komentatorja, ti te motorje pa dirkače obvladaš, ker to itak pišeš za časopis, pa tudi z mikrofonom znaš nekaj delati, ker si toliko časa že na radiju, ti boš po mojem to prav za to, dajmo mi to sprobati in smo šli in smo sprobali in potem smo eno zimo malo trenirali pred začetkom sezone, kar tako na neke posnete dirke, takrat še na videokasete, na videorekorder, je to laufal. No in potem smo začeli ta prvo sezono, pa sem najprej samo začetka, potem sem jaz po v nekem času se mi je zdelo, da bi bilo fajn, če bi še kdo, da bi bile dva, da bi se tako pogovarjala, da bi bilo bolj dinamično. Pa sem povabil Boštjana Skubica, takrat še zraven, ker so pa se poznala tudi iz dirk, ker je Boštjan pa tudi že takrat dirkal, kaj jaz. In je potem sem pa kakšno dirko sam prišel, no potem smo se pa počas zmenili, da pa vse dirke delamo, tako da sta dva so komentatorja. Potem še Robi se nam pridružil in zdaj smo trije, ki se malo, Robi pa Boštjan se malo menata. Jaz pa neumnosti govorim potem vsako nedeljo, kadar so dirke. Koliko let že komentirate dirke MotoGP-ja? So se te v tem času kaj spremenile? Delamo
Če moram prav dobro pomisliti, mislim, da zdaj 14. leto, da bo to 14. sezona, se pravi že kar nekaj časa, ja, delamo. Kako so se pa dirke spremenile? Pravzaprav bi jaz rekel, da se dirke na nek način niso spremenile kaj dost. Ne? Spremenili so se motorji, najprej so bili 1000 kubični, pa smo pol šli na 800 kubične, pa zdaj spet nazaj na 1000 kubične že pred leti. Tehnika se spreminja, včasih so bile Bridgestoneove gume, zdaj so Michelinove. Včasih je bilo več stvari dovoljenih, zdaj je enotna motorna elektronika, se prav. V tehničnem smislu se motorje seveda spreminjajo tako rekoč vsako leto. Ko smo mi to začeli delati, niso imeli še teh krilc, pa tako tudi zgledali so malo drugač, po eni strani. Po drugi strani pa zelo podoben. Če pogledaš 15 let nazaj MotoGP motor, pa današnjega, sta si zelo podobna. Ta tehnika le ne gre tako zelo hiter naprej, tudi vidimo iz leta v leto, moštva pravi, jaz imamo pa za drug let nov motor in pol tam čakaš na predstavitvi in pol potegne v narivko z motorja in isti kolan. Ne. Barve so podobne, sponzori so ponovadi podobni, motori se pa tudi malo spreminjajo. Gre za bolj, mi temu pravimo, evolucije kot revolucije. Tako da nekih razlik velikih ni. Dirke same, da se kaj spremenil, v bistvu dirkališče ostajajo precej podobna, vsako pol, vsakih nekaj let kakšno odpade, pa dobiš kakšno novo dirkališče. Ampak glavnina teh dirk, tiste klasike, Jerez, Mugello, Misano, Brno, Le Mans, Sachsenring, v bistvu večina dirk je enakih kot pred 15 leti. Ne? Se pravi, v tem smislu se kaj dosti ni spremenil. Pa jasno je dirkači, ne? Prihajajo pa odhajajo, razna Rosija, on je pa še zmeri tukaj, on bo pa zmeri očitno. Ne? Ampak drugi mal pridajo, pa mal nehajo vmes, pa mal grejo, pa pride Casey Stoner, pa Casey Stoner gre, pa pride Jorge Lorenzo, pa Jorge Lorenzo gre, pa pride Paul Marquez, pa je Marquez najboljši. Tako, tle se nekaj dogaja. Ne? Ampak, da bi pa jaz rekel, da se recimo v zadnjih 15 letih zelo veliko spremenil v razredu MotoGP, se pa po moje ni. Prejšnja leta mogoče več v zgodovini. Ne? Včasih vemo, da smo imeli dirke še tam v 60-ih letih, se še neke dirke po ulicah vozile. Ne? Tako recimo so bile dirke za svetovno prvenstvo speljane po normalnih cestah, Otok Man, pa Jugoslovanska velika nagrada, v Preluki, v Opatiji, na Hrvaškem, pa tako naprej. Pa smo imeli v Sloveniji tudi dirko, sicer ni bila za svetovno prvenstvo, ampak zelo močna dirka v Škofji Loki, ker so kar po ulicah dirkali. Ne? In če gledava tisto obdobje, pa današnje obdobje, so vse dirke spremenile, ne, kar precej. Če gledajo po zadnjih deset let, bi pa jaz rekel, da gre bolj za kakšne detajle, kot pa za neke radikalne spremembe. Kako se kot novinar, komentator uvoljaviš v karavani MotoGP-a? Jaz rečem, da težko, ampak ne rečem pa, da se ne da, ker mislim, da smo tudi mi dokazali z našo ekipo sodelavcev, ki pač ustvarjamo ta šport, da če si to želiš, pa če si priden, pa če si v redu z ostalimi, pa če si včas malo tečen, pa če včas malo ne popustiš, kadar tam kaj rečejo, da se kar takoj kaj ne da, malo ustrajaš, potem se da pride zdravo. Je pa zagotovo težje se uveljaviti tam, če prihajaš iz ene mehne in rečemo temu komercialno nezanimive države, kar Slovenija zagotovo je, vsaj za motociklizem. Prvič, nas je zelo malo, nas je samo 2 milijona, kar nas je tam mogoče kaj ena malo večja vas v Nemčiji ali pa kaj ena malo večje naselje, ki je v Braziliji ali pa na Tajskem, ne? Se pravi, količinsko nas je zelo malo in tle v Sloveniji se relativno malo motorjev proda. In zato smo seveda vsem tem znankam, kot so Honda, Yamaha in vsi, precej nezanimivi kot trg. Se pravi, če bi tam bile vse kamere z celega sveta in vse novinarske ekipe, bi imeli mi še toliko težje delo. Če bi tam bili neki Tajci, pa Indonezijci, pa Brazilci, pa televizijske ekipe z nekih držav, ki prodajo ne vem koliko milijonov kosov motorjev letno, bi oni seveda imeli prednost, ker so bolj zanimivi v smislu propagiranja blagovne znamke, kot smo pa mi v Sloveniji, kjer prodamo morda vse skupaj toliko motorjev, kot jih je en močan trgovec v Italiji. Ne? In to moraš pač znati razumeti, ampak istočasno pa se ne smeš predati v svojo usodo, ampak moraš ustrajati in moraš sam zase misliti, da si v bistvu najbolj pomemben na svetu in tam, ko prideš z mikrofonom, kaj pomune izjave včasih, tudi znati, koga malo s komolcem odrind, da prideš zraven, med tem, ko imajo mogoče prednost tisti, ki prihajajo iz španske televizije ali pa z Velike Britanije ali pa z Italije, ki imajo več dirkačev, več moštov, ki govorijo njihov jezik. Mi smo pač le neka egzotika tam v dirkaškem pedoku. Je pa dejstvo, da delamo zdaj že toliko časa, da se tudi z vsemi poznamo, da smo tako naživjo, pravim jaz temu, in da smo v redu, in da smo prijatelji, in da jim potem za kakšno slugo kdaj prinesemo kakšno flašo kvalitetnega vina iz Slovenije ali pa kakšno dobro salamo, potem na koncu leta in rečejo, fantje, vi ste v redu in kar pridite, kada boste kaj rabili.
Kakšni so dirkači, kot so naprimer Mark Marquez, Valentino Rossi? Jaz si poznam le z televizije, vi pa ste z obema na ti. Ja, mi smo s fanti na ti, ker pač tako rekoč vsak dirkaški vikend, ko je dirka, z njimi delamo v četrtek intervju, pa v petek tako izjave po dirki, po treningu, po soboto izjave, po kvalifikacijah, pa v nedeljo po dirki, tako da smo veliko skupaj, pa se nas fanti že kar tako malo zapomenijo, pa, ker nas vse ni toliko veliko tam, da ne bi prepoznali obrazo. Drugače pa je treba biti realen in treba povedati, da novinari pa dirkači nikoli niso neki veliki prijatelji med sabo. Ne? Za dirkače smo novinari tam vedno neka nadloga, bolj nek ne bodi ga treba, ki pač vsakič hoče nekaj vprašati, pa še največkrat nekaj tazga, kar dirkaču ne paše. Ne? Tako da nismo neki silni prijatelji in vedno čas ljudje mislijo, da imam jaz telefonsko številko od Valentina Rossija v telefonu, pa da ga lahko kar pokličem, kadar kaj rabim za kakšno vprašanje, pa pol pol urce malo debatirava po telefonu. Od nekih dirkačev seveda imamo, ne pa kar od vseh in to ni običajen princip dela. Ne? In običajno moraš ti poslati mail uradno, moštvu, potem nekdo, ki skrbi tam za novinarje, se zmen, kdaj bo ta intervju, kdaj boš to lahko vprašal in potem prideš kje in imaš tam nek omejen čas, v katerem to lahko narediš. Tako da na nek način smo, ne? Na nek način smo si v redu, na nek način smo pa zelo uradni in zelo na nasprotnih bregovih in gre zelo, po en stran gre pol to zelo uradno, zelo po nekem protokolu. In celo jaz mislim, da je to v redu tako, ne? Da nismo zdaj novinari pa dirkači neki blazni prijatelji, ker bi te to seveda hiter potegnilo to, da si mogoče lahko pristranski ali pa da nisi več toliko zahteven izpraševalec na nekem intervjuju, če si ti od dirkača v bistvu prijatelj. Ne? Je pa dejstvo, da so eni fantje boljši, eni slabši, dejstvo je tudi, da včasih moraš imeti srečo, da naletiš na nekoga, ki ima dober dan, ki mu je šlo dobro na treningu, pa je pol bolj razpoložen za pogovor, včasih kdo tudi ni. Kakšen je pa že po defaultu siten, ne? Kot recimo Karl Kračlov, kjer noben od nas se prav ne veseli delati intervjuje z njim, ne? Ker je vedno tako mal zoprn, pa ne da se mu prav zelo odgovarjati. Neki so pa super, Mark Marquez je fini, Rossi je tudi super, sta čisto v redu fanta, težko je včasih prideti do njih, ker sta pač velike zvezde. Lažje prideš do Aleša Espargaroja ali pa do Bradleya Smitha ali pa do ne vem, tistih dirkačev, ki se vozijo bolj zadej, kot do teh ta glavnih, ampak fantje so pol korektni. Ko ti enkrat imaš zmenen, da imaš ti intervju, da imaš časa, ne vem, 15 minut, da se usedete in pogovorite, so pač pol v redu in lepo odgovarjajo na vprašanja. In so čisto ok, fantje, čisto normalni dečki, tako kot sedimo, tako kot zdaj sediva midva in pač debatiramo. Zaradi MotoGP-ja ste pa veliko na poti. Koliko dni ste zaradi tega v doma? Ja, letos se zdi, da bomo bolj malo, ne? Letos se zdi, da bomo kar veliko doma, pa bolj malo doma, ker je pač tale nezrečna korona in cela situacija in zaenkrat novinarjev in televizijskih hiš še ne pustijo zraven in delamo bolj od doma kot ne. Drugače pa zelo veliko, ja. Drugače pa v glavnem delo obsega zelo veliko potovanj. Od 18-19 dirk v koledarju jih mi vsako leto obiščemo, vsaj tam 15, približno 3-4 na leto spustimo, zaradi tega, ker so povezani zelo visoki potnimi stroški, se pravi ena Avstralija, ena Japonska, da 4 ljudje tja potujejo, to kar veliko stane. Ne? Poleg tega so te dirke zjutraj na sporedu po našem času, pa imajo včasih mečken manjši rating, zato potem malo skombiniramo, pa enkrat gremo na eno dirko, pa na drugo ne, pa potem tako malo zamenjamo. Ampak ja, večino dirkaških vikendov, pardon, v celem letu, smo pa seveda mi nekje na poti, ampak to ne pomeni samo vikend, tako kot gledajo potem ljudje doma, ko v soboto pogledajo kvalifikacije, pa v nedeljo dirko, pa ugasnejo televizijo, pa so že doma spet na svojem kauču. Ne? Za nas to pomeni, da je treba iti na dirko precej prej. Mi moramo biti na dirkališču najkasneje v četrtek, včasih smo celo že v sredo, odvisno kako lahko potujemo, odvisno kako avioni letijo, kajti v četrtek je čas za vse te intervjuje, pa tiskovna konferenca, pa veliko stvari, ki jih imamo v nedeljo v naši oddaji, moramo že v četrtek posneti, ker pol moštva, pa tehniki, pa inženjeri nimajo časa, ko se enkrat treningi se z nami ukvarja, tako da veliko naredimo v četrtek, potem pa seveda v petek so že prosti treningi, jih je treba spremljati, soboto jasno kvalifikacije, imamo tudi že prenos na televiziji in polno nedeljo dirka. In potem včasih se zgodi, da seveda v nedeljo zvečer imaš delo do večera še v tiskovnem središču pa na dirkališču, tako da tudi ne moraš aviona ujeti za nazaj. Največkrat potem letimo domov v ponedeljek. Če smo pa kje delč v kakšni Ameriki ali pa kjerkoli, počasih tudi šele v torek.
Tako da je odvisno, na kjero dirko gremo, ampak dirka nikoli ne traja manj kot od četrtka do nedelje zvečer. To je za nas najkrajši možen termin in smo pol vsi veseli, ker smo že na delo doma zvečer po dirki iz Brna, ali pa iz Mizana, ali pa iz Modžela, ali pa iz teh bližnjih dirk, kamor gremo z avtom, kaj pa pridemo v ponoči ali pa ob enih zjutraj domov in se nas zdi tako fajn ponedeljek zjutraj, ker smo že v Ljubljani. Drugače pa to traja lahko v Ameriko na dirko, ker je zagotovo v ponedeljek, pa čeprav je dirka šele v nedeljo, ker imaš pač en dan v bistvu leta, pa potem se moraš malo tam prevaditi, pa aklimatizirati, pa iti kaj posneti, to v kraju, kjer je dirka, še včas kakšno reportažo naredimo, tako da gremo ponedeljek, pa ponedeljek nazaj, ne vem, saj en teden. Če smo šli pa na Tajsko ali pa v Avstralijo ali pa na Japonsko, te dirke, ki so ena, druga, tretja, ne, pa včasih tudi po tri tedne skupaj v bistvu to ni doma. Tako da veliko je potovanja, veliko letenja, veliko pakiranja stvari v kovčke, pa polomazane cune ven, pa hitro greš domov, pa nove not. Ampak, če te to veseli in če ti je to všeč, pa ni problem. V svetu motošporta niste naključno. V tem je bil že vaš oče, kaj ne? Ja, to pa res. Jaz sem že iz take družine izhajal, kjer na srečo, vsaj meni se zdi tako, oče ni bil glih najbolj nadušen nad nogometom ali pa nad kaj še in kakšnim drugim športom, ampak je pravzaprav delal v Tehničnem muzeju Slovenije, v Bistri, tam imajo stare avtomobile in sem je že, ker sem bil mulc, hodil z njim med poletnim počitnicam, pa sem mu tam kje pomagal šraufati, pa mi je dal kakšno staro stvar za pobarvati, tam od kakšnih starih avtov, ki jih je obnavljal. Jaz sem tam malo njemu pomagal, pa me potem že en moped kupil, pa kaj še nisem bil dosti star, da bi šel lahko na cesto z motorjem, da bi najem drug ali tret razred osnovne šole, pa sem se potem tam kar tam znotraj vozil po dvorišču z mopedom. In tako je pač to prišlo, potem te avti, motori, pa sem malo z njim hodil, ker so veliko te filme snemali, včasih s temi starimi avti po bivši Jugoslaviji, takrat še, pa tudi kje v tujini, tako da sem bil skozi nekje v tem krogu teh avtov, motorjev, tega in pa me to začelo zanimati in pa se mi je to fajn, pa sem že svoje mopede, tako kot sem prej rekel, motorje in pa skozi to sem v bistvu nekak padel to. Ne. Seveda je vedno za vzgojo nekoga vedno odvisno v kakšnem okolju odrašča. Ne. Če bi oče igral, ne vem, odbojko verjetno, pa da bi vsako nedeljo bil na nekih tekmah, pa bi mogoče do tega začel špilati odbojko ali pa bi me zelo zanimala žoga. Ne. Tako me pa bolj zmer zanimalo nekaj, kar ima motor, pa kar gre na bencin, pa kar gre hiter, pa kar se lahko pokvara ali pa kar se lahko polomaš, recimo, to tudi, ne, take stvari. Tako. V tem smislu je, v tem okolju sem nekako odraščal in je pol iz tega in to tudi verjetno izhajalo. Kako je bilo kot otrok spremljati očeta, ki je hranil neprecenljivo zbirko v Bistri? Ja, super. Jaz imam ful lepe spomine na to. Sem veliko hodil z njim v muzej. Sem velikokrat šel z njim, ko sem imel te srečanja, včasih te, tako oni so to imenovali takrat, teh rally veteranov, teh starih avtomobilov, tega je bilo včasih precej malo, da on se je to vsako nedeljo, ki je kakšen zbor teh, ki imajo stare avte. Se to, je to zelo drugačko, kar je bilo včasih, včasih bila mogoče ena ali pa dva na leta, eno v Ljubljani, pa eno v Zagrebu, pa se pol to šlo s temi avti malo voziti in je bilo tako. Se mi je zdelo zelo fajn, ker smo se vozili s temi avti, včasih so bili to tudi avti, s katerimi se je takrat vozil predsednik Jugoslavije Josip Broz Tito, ker danes to nima neke velike veljave, včasih pa to bilo tako wow, ne, ker so imeli Rolls Royce, pa Cadillac-e, pa take avte, ki jih pri nas ni bilo prav veliko in pol je foter moj to šoferil, jaz sem se zraven pelil in sem bil važen, seveda, ker sem tako fajno avto se lahko pel in ljudje so nam tako mahali ob cesti in so bilo, in je bilo lušten in te avti so bili zmer zanimivi, ker so bili pač drugačni od teh avtov. Tudi teh veteranov, starodobnikov, sem pa kaj že kdo imel kakšnega v garaži, ni bila ta scena tako razvita, kot je danes, da je tega velik, da je pač normalno, da imaš doma kakšen star avto ali dva, tri, tako kakšni, ki so bolj ljubitelji tudi več. In je bilo lušten, no, in so tako eni lepi spomini na to vse skupaj, da smo pač takrat te stare avte premetavali gor pa dol in potem verjetno takrat tudi meni ostala nekaj ta žilca, ta ljubezen do teh starih avtov, ki jih imam še danes nekaj sam doma, pa starih motorjev. Potem postane nek ta feeling, da to začneš nekaj zbirati pa kupičati na kup te stare kripe. Ne? Tako, ampak ne vem, luštna hobija to. Starine so vam zlezle pod kožo, ste strastni zbiratelj, kaj ne? Ja. Zbir pravijo, da je to znak ene motne, čudne, človeške, ne, da nekaj zbiraš. Da če nekaj zbiraš, da potem si malo čuknen. Ne. Tako oni, ki zbirajo prtičke ali pa znamke ali pa karkoli, ne. Še posebej, če zbiraš stare avte, ne, ali pa motorje. Edina stvar je, da te stare avte malo več stanejo, kot pa znamke, to je problem.
Pa še večji problem v resnici, da tudi ne stanejo toliko zelo veliko, ker bi se ljudje mislili, da to vse nima takih blaznih vrednosti. Ne? Ampak, da pač veliko prostora vzame in je vedno težava, kje to pol vse imeti. Ne znam, zmer še kakšen star avto ali pa zmer še kakšen star motor. Sam nimaš prostora, kam to spraviti, tako da imam garažo polno motorjev takih, ki sem jih sam letos nakupil, ki jih moram še nekam uskladiščiti ali pa nekam pospraviti ali pa zrihtati. Pa, je pa luštno se s tem malo voziti, pa daš to malo ven, en krok narediš, pa daš spet v garažo, pa tam ugotoviš, da je na enem akumulator crknil, ker se nisi toliko vozil, pa moraš to skozi neki napolnilce pretikati, pa skozi neki šraufaš, pa skozi neki kupuješ, pa neke dele iščeš tam na eBayu, kje už to najdu, ker ni v redu, tam tam neki počen, pa še eno ročko zamenil, pa tako. En tak hobi je, ne, ker se s tem malo ukvarjaš, da to malo imaš, pa pa itak se kakšne stvari tudi malo naveličeš, pa kdaj kaj prodaš, pa že kaj vedno kaj novega kupaš, ki bi imel, pa skozi nekaj iščeš. To je pač en tako, kot da bi gobe nabiral ali pa kot da bi, kaj jaz vem, eni hodijo ribe loviti, eni, se pravim, ne, eni zbirajo medvedke, eni zbirajo, to jaz pa imam sredi stare motorje pa avte. Katerih stvari v zbirki imate največ? Koliko od tega je motorjev? Veš, to je pa vprašanje, ki ga nikoli ne znam odgovoriti čistoče. Enkrat moram iti prav preštet. Motorjev je po moje okrog 20, mogoče tudi kakšen več. Niso vsi na istem kupu, v eni garaži imam neki, pa imam drgeno garažo, pa spet neki, pa spet tako. Motorjev je največ, to zagotovo, avto malo manj kot motorjev. Motorje najlažje zlagaš, ker manj prostora vzamejo. Ne? Tako da, v glavnem motorje, no, motorje po mojem prevladujejo. No? Tako da včasih je tudi luštno kakšnega kaj predelati, kakšnega kafe racerja, pa tako. Včasih kakšni so razstavljeni, niso tudi so sicer kompletni, ampak so kaj bili na policah zloženi po delih, ta mašina, pa tam okvir, pa kolesa, pa pol to malo zgine, ker malo se zdi, da ga ni, čeprav tam nekje je, ampak na teh vozil je kar velik, no. Tako da bo šla pogledati pol v garažo, pa bo kakšnega odkrila tisti, ki stojijo zdaj tlele pred kratkim so prišli neki, ki sem jih samo letos nabral. Ampak se pravim, to so motori majhnih vrednosti. To vse skupaj, če bi prodal, bi mogoče sestavil enega, ajde rečva, dva dobra nova ali pa dva novejša motorja. Ne? To so bolj tako taki motori, ki jih jaz kje pocen najdem počas, ker še ga sam zato kupam, ker se mi zdi, da je toliko pocen, da je škodo, da ga ne bi kupil. Bi mi razkazali svojo cenjeno zbirko? Lahko, greva pogledat. Lahko. Ok. Evo, tukaj je nekaj letošnjih pridobitev. Imam tist, kar smo letos uspeli najdati po Nemčiji, pa okrog. Suzuki GSX R 750. Razga sem imel ta prvo leto za dirkat, pa tudi za pocesti. Pa mi je ta motor še zmer izjemno pri srcu. Zato, ker je bil odličen motor, pa nepokvarljiv, ker je bil še voljno hlajen, voljno zračno. In je bil en krasen tak športni motor včasih, ker sem si ga jaz ful želil. In mi še danes predstavlja eno tako ikono. In potem sem najdel tega v Nemčiji in zdaj ga bom zrihtil. Bilo še en ZXR Kawasaki, ta zga sem imel pa pol zadirkat, ta je pa v zelo slabem stanju. Sem ga pa našel v Nemčiji, umazan ga, zarjevel ga, na držju je stal, pod enim kozovcem, ga je en zapustil, in sem pa najdel lastnika. In sem podjetil po njem prodaj in sem se za en drugi zmenila in je bilo kompleten. Sam vidiš je ves strgan, tak. Zbledel, zarjevel, tega bom pa obnovil. Spet en motor, ki predstavlja en svoj menik v zgodovini, je Kawasaki GPZ 900R. To je bil tudi prelomnica v svetu motociklizma, ko je bil predstavljen in ko je to prišlo ven, je bilo se zdel, da sploh nikoli ne bojo naredili hitrejšega ali pa boljšega motorja od tega in je še danes super hiter in se lepo pele in je zagotovo nekaj, kar je treba imeti v zbirki. Večina se vas bo z tega motorja mogoče spomnila po tem filmu Top Gun, kjer ga je vozil Tom Cruise. Brez čelade se je vozil, kar ni prav, ampak je bil tako večji frajer. Takrat je bila zgodba o tem, da so, ko so snemali film, Kawasaki prosil, če jim dajo dva motorja, ljubiš, ne, dva motorička so rabili za film, pa so pri Kawasakiju rekli, da ne morejo motorjev kar daleč vsakmu, ki se spomen. In potem so jih filmari šli kupiti dva taka motorja, ampak so vse Kawasaki nalepke dol potegnili
In če danes gledate Top Gun, boste videli, da Tom Cruise tam, ki se pele, ima nobene nalepke gor na motorju. In potem so se pri Kawasakiju seveda po glavi tepli še 10-15 let, kajti ta film je postal velika uspešnica. Oni so pozamudili eno krasno priložnost za vrhunsko promocijo, ki bi jih koštala en dva motorja, kar je v bistvu drobiš že vse skupaj. Motor je cel kup, evo, v glavnem še en triumf, pa Vespa, ne, Vespa mora biti, ta je Vespica je krasna, lepo laufa, lepo pele, pa kje sem jo hotel imeti tako, da bolj cool zgleda, da bolj coolska. Se hotel mi tako odrsano, pa tako kot je bila najdena pod enim senikom nekje v Italiji. In je sicer cela obnovljena mašinca, krasno laufa, pa vse smo zrihtali, ampak od zunaj smo pa zelo pustili tako, da ni lepa, shiny, da ni na novo barvana, ampak da je taka, kaj ne sprane kavbe, ker je taka stara pa iznucana, tako da. Skratka, robe je dost, časa je pa premalo za voziti se z vsakim motorjem, tako da se včas zgodi, da ne znese cel let vsak motor ven potegant, kakšen tudi obstane. Je katera stvar, od katere se ne bi mogli ločiti? Se nočete? Ja, seveda, vedno. Ne. Od vsazga motorja se v bistvu težko ločam. Vedno, kaj nekaj prodam, mi je težko in si rečem, je to prav, da sem prodal, ali bilo bolj, da bi to še malo imel. Ali je, pa se nekako to sam pri sebi nekaj, vedno nekaj odgovore najdem, da ja, dobro, se sem zdaj to prodal, ampak bom pa zdaj lahko unga drugega kupil, pa tako. Ampak najtežje mi prodati neke stvari, ki so mi največ časa vzele. Ne. To se pravi, nekaj, kar sem šel obnavljati, recimo pred kratkim sva estrico mojim obnovila enega lepega starega Forda iz leta 1926, tazga skoraj 100 let star avto, Ford Model T, pa sva ga zrihtala, pa cel ga razdrla, pa dala vse pobarvati, pa on se sploh spozna na te stvari, je v glavnem bolj šraufu, jaz sem bolj v koletu, pa stvari nabere, sem avto najdel v Ameriki, pa je bil zelo v slabem stanju, pa sva ga razdrla, pa je zdaj lep, pa zdaj še enega drugega delava, tazga podobnega, samo da je kabriolet, tako da bo lahko šla vsak svojim na kakšen srečanje, da se bo skup pelala. In take stvari ti pol težko dati stran, ker so ti, ne sam, ki si jih kupil, pa si jih dubil v garažo, ampak take, ki si se pol z njimi ukvarjal. Imam enega lepega hrošča kabrioleta starinskega, ki ga je še moj oče obnavljal, jaz sem si ga želel imeti, pa oče imel čas tudi hrošča, pa je pol on tega hrošča, sem jaz najdel cel ga razdrl, pa smo ga pobarvala, pa zrihtala, recimo to je avto, ki ga ne bi prodal. Ne, ne zato, ker pač mi ne bi noben več verjetno bil pripravljen povrniti teh stroškov, kolikor jih je bilo vloženih, ampak zato, ker je pač nek spomin na očeta, ki ga zdaj ni več, pa mi je pol fajn, ker se s tistim avtom kampelem. Vse se bolj malkrat kampelem, bolj stoji v garaži, ampak ena dvakrat, trikrat na let, ki ga naven, si pa rečem, fulja luštam nam streho dol, pa se pelem in mi je en tak spomin. In to ima eno sentimentalno vrednost, v bistvu višjo, kot pa ekonomsko. Ne. Vaše življenje je tesno povezane z dirkanjem. Niste bile na dveh kolesih, ampak tudi na štirih, kaj ne? Ja, zdaj celo spet neki, bolj za hec seveda. Jaz sem vedno dirkal bolj za hec in meni so bile te dirke vedno všeč, tako kot biti zraven, pa luštno mi je bilo, sem užival v tem, da se hiter pelem, da s kolenom drsam po asfaltu in se mi je potem zdel, da sem boljši kot Kevin Schwantz, čeprav sem vedel, da nisem in čeprav sem tudi vedel, da ne bom nikoli svetovni prvak. Dejstvo je, da sem vedno dirke vzel za hobi, da se nikoli nisem preveč vznemeril svojim rezultatom. Dejstvo je bilo, da sem bil tudi vedno prevelik pa pretežek, da bi se zares šel dirkača. Dejstvo je tudi, da nisem imel nikoli pametnega denarja, da bi kupil nove gume, da sem vedno imel nek star motor, pa neke rabljene gume, pa lih tok nekaj, da sem se lahko pel, ampak moj interes in moj cilj je vedno biti zraven, bil v tej družbi, spoznati ta svet, razumeti tudi dirkače, tudi v smislu tega, kar mi prav pride danes, ko gledam MotoGP, ko pa še vsaj razumem, kaj se dogaja z motorjem, kaj se dogaja z dirkačem, kako razmišljajo, kaj je, kdo je naredil, kje je napako, kako je poteka neka linija vožnje. Te stvari, te osnovne stvari ti to pomaga razumeti. Ne? Ja, in sem dirkal pol ene 10 let z motori, v cestnem prvenstvu, na Grobniku, pa na vseh teh naših slovenskih dirkah. No, pa se pa so me zraven zanimali vedno tudi avtomobili, vsaj delno, in potem sem začel že tudi z rallyjem in sem bil prvi najprej nekaj let sovoznik, potem sem pa svoj avto kupil, pa sem pa tudi kar nekaj let zamenil en par različnih avtomobilov, dirkalnih vozov rally, pa gorske dirke, pa tudi neke cestne dirke. No, pa se pa začel ta MotoGP, pa to vse skupaj,
pa smo se tega resno lotili, pa pol enih 10 ali pa več, ja, mogoče 15 let nisem nič. Hodil malo na dirke tako pogledat, kakor sem imel čas, ampak nisem sam nič kaj dosti dirkal. Ja, vmes še karting sem tudi vozil na 2 leti, pa skuteri sem celo nekaj dirkal, vse živo sem, edin motokrosa nisem nikoli vozil, ker mi je bilo zmer strah teh skokov velikih, to sem jazdel zmer grozo. Sem pa imel svoj cross motor za trening, pa sem se vozil po progi, sem nikoli mi ni šlo prav dobro. V glavnem, potem sem pa lansko leto bil povabljen na eno dirko v Twingo pokalu, na Grobniku, ki je vozil fantje s Twingoti. In sem najprej rekel, kva te Twingoti, to tam kamar ne gre, pa to na Grobniku moraš imeti motor, ki gre 300 na uro, ne pa Twingota. Ne. In se rekel, kva to brez veze, vse skoraj najprej se mi tako zdel malo, okay, ajde. Nema probat, če že pač glih lahko, ne, in sem bil povabljen zraven, da grem voziti, David Stropnik naš je zrihtal en novinarski avto. In pa smo se peljali in si rekel, o, se to je pa dobro, ne, vsi imajo isto hitre avto, ne, sicer res, da ni nekih velikih hitrosti, ampak je vse adrenalin, vse se dogaja, pa vse ste kdo malo zaletil do zad, pa greš ven z piste, pa imaš tako neki del, pa tako je, nekaj se dogaja, ne. In ker ni bilo, to se je skazali, da to je tako tudi prvenstvo narejen, da ni prav drag, da je v resnici narejen tako, da so gume relativno pocen, če govorijo o dirkah, pa da je tudi avto pocen, pa tako, da to res je en tak prvenstvo, ki je cenovno sprejemljiv. Se rekel, ok, zakaj pa ne? In sva z enim prijateljem, ki je tudi včasih dirko skupaj kupila en avto in zdaj ga imava skupaj in kadar je čas, predvsem po zim, po letniku imamo dirke niti ne toliko, pa gremo na kakšno dirko in potem se tam zdivjamo na dirkališču in smo pol po dirki čist hudi in prepričani, da smo najboljši in boljši od Lewisa Hamiltona in pa gremo na pivo in to še 2 ure debatiramo, kako je bilo. In je v redu, ne, kaj malo potešiš ta adrenalin, pa malo hitrost, pa malo dirke, pa si pol tako. Pa se pa po cesti lahko po mitvah voziš in si bolj pomerjen in si rečeš, ok, sej, če pa rabim, grem pa na dirkališče in z dirkalnim avtom in se tam znorim in je super. Evo. O Sloveniji za razvoj avtomotošporta manjka le pravo dirkališče, kaj vi mislite? Jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da ne, da manjka le dirkališče. Zagotovo bi za razvoj avto, motošporta v Sloveniji bil dirkališče dobrodošel. To je dejstvo. Vedno vsako dirkališče, ki je, pomaga in ne zavira razvoja avto, motošporta, ampak ni pa to ključnega pomena. Jaz prvič mislim, da v Sloveniji avto, motošport pravzaprav čist dobro razvit. Oziroma odlično razvit, ker imamo veliko dirkačev in v motokrosu, in v kartingu, in v rallyju. In v cestnih dirkah, ampak da moramo mi vedno znati razumeti spet, da nas je 2 milijona. In če pogledamo, da nas 2 milijona, pa koliko ljudi se v Sloveniji ukvarja z dirkam, mogoče dobimo poprečni izračun, da se bistveno več ljudi ukvarja z dirkam v Sloveniji, kot pa v kakšni Nemčiji ali pa mogoče celo v Angliji. Tam to so precej večje države od nas, precej večje države, z tudi daljšo tradicijo v avto, motošportu in pri nas situacija ni slaba. Sam majhni smo in ker smo majhni, tudi nimamo resne perspektive za neko dirkališče, ker se tako dirkališče ne bi preživelo. Enostavno tak objekt požre preveč denarja, preveč stane, vzdrževanje košta preveč, preveč ljudi je zaposlenih, da bi preživelo v dvomilijonskem narodu. Jaz bi si ga želel, ne rečem, da ne in bom vedno odprl vsako idejo, da ga dobimo, ampak projekt pa v tem smislu ni realen, da bi imeli mi neko stezo za Formulo 1, MotoGP, tudi steze velike, ko so po Španiji, Italiji, kjerkoli, ki imajo Formulo 1, ki imajo MotoGP, ki prinesejo veliko denarja, se vsakič ukvarjajo s tem, da so na robu preživetja in da če jih ne bi subvencionirali neke velike občine, neke regije, neke mesta, zato da imajo tam ljudje, ki sobe oddajajo okoli, pa da imajo gostilne tam potem biznis, kadar pride dirka, pa da imajo hoteli denar. Se pravi, je nek drug interes, ki ga moraš imeti zraven tudi neka ostala infrastruktura in če to ne subvencionirajo neke regije ali pa država ali pa na nek način, tako dirkališče enostavno ne preživi in ne dela pozitivno in ne dela s plusom. In zato jaz mislim, da pravzaprav razmišljati pa nas o nekem velikem dirkališču ni realno. Poleg tega pa sej zdaj pri nas, pri vas, zdaj smo Evropska unija, zdaj mej ni več v teoriji, ne, dokler ni kakšnega COVID-19 ali pa karkoli, ampak mej ni, se pravi, hrvaški Grobnik z Ljubljane, se pravi, z glavne prestolnice slovenske je oddaljen, če se namotam, 120 km. Ne. In če mi to narediva dirkališče v Kopru, bo onmo z Maribora še zmer delač, ne. Nač bliže k na Grobnik, ali pa če ga narediva v Murski Soboti, bo onmo spet iz tamle dol, iz Nove Gorice, ne, spet predeleč, ne, pa bo še spet rajši v Italijo ali pa na Hrvaško. Se pravi, vse mi dirkališče imamo
relativno blizu Slovenije. Italija, oni na Štajerci imajo tam na Mačarskem kar par zanimivih dirkališč, je Hungaroring, je Pannonia Ring, potem vsi, ki so blizu meje, tle Hrvaške imamo Grobnik tamle dol, fantje, ki so blizu italijanske meje, imajo spet hiter kakšno dirkališče v Italiji. Dirkališča okoli nas so. Več dirkačev rabimo, ampak vse to dirkačev. Zdaj je bil Rally, sem bil v Velenju na Rallyju, ni bilo tako malo avtomobilov, ne vem, kako je zdaj trenutna situacija v motocross ali pa v kartingu, malo niha, enkrat jih je veliko, pa pol jih je čez par sezon manj, ampak vse dirkače, kar imamo. Jaz mislim, da je treba več narediti na tem, da bodo fanti šli potem voziti dirke za državno prvenstvo. Tukaj je treba nekaj narediti, ker kadar je kakšna pozivna dirka ali pa kakšna dirka za odojka je spravljam, ki je kakšna nagrada, kar kdo sem paketko malo organizira, je ful dirkačev, tako kot na Grobniku, pridem jaz na državno prvenstvo, jih vozi po 3, 4, 5, 6 v vsaki kategoriji. Potem je naslednji dan neka dirka, ki nekdo privat organizira in so vse kategorije polne, samo zato, ker so mogoče tam nagrade en komplet gum za prvo mesto, pa en kombinezon za drugo mesto ali pa kakorkoli. Ampak hočem reči, motivacija je mogoče bolj problem. Ne? Dirkači so, denarja se tudi nekaj obrne, fantje se znajo lepo pelati z motorje, sem videl, časi so hudi, motorje imajo lepo pripravljene. Ni razloga, da pri nas ne bi bilo več dirk, več dirkačev, da ne bi bila ta scena močnejša. Jaz mislim, da je treba se tukaj bolj vprašati. Zveza, organizacija dirk, promocija je zelo pomembna, ta zagotovo šepa, ne? Glede na to, da smo letos imeli prvo dirko v slovenskem državnem prvenstvu, pa nihče, vsaj meni ali pa mojim sodelavcem, ki delamo program MotoGP, ni poslal nobenega obvestila, da bo prva dirka, da naj pridemo kaj pogledati, da naj pridemo mogoče kaj posnet. Ne vem, če bi lahko, mogoče tudi ne bi mogli, ampak mogoče bi pa kdaj pa tudi prišli karkoli narediti. In tle v tem smislu smo pa 100 let za leseno žlico. No? Ste znani Slovenec, ki je pustil svoj pečat. Kakšna je vaša pot do uspeha? Ma dober, jaz ten kol ne štejem za znanega Slovenca. Tudi ne mislim, da smo pustili kakšen velik pečat. Jaz upam, da smo predvsem naredili nekaj, kar so ljudje prepoznali, da delamo fajn in da se potrudimo za nek produkt, v konkretnem primeru MotoGP. In moram tukaj spet podariti, da tukaj nisem samo jaz, ker sem največkrat na televiziji, ker sem pač komentator ali pa moj sokomentator, ampak je tukaj cela ekipa ljudi, ki pridno delajo na PopTV, vsi moji sodelavci, vsi novinarji, vsi tisti, ki se jih čas tudi ne vidi, ko so tam v studiju, pa gumbe premikajo, pa vsi snemalci, ki so za kamero, skratka, da je to eno timsko delo, ki zahteva eno enotnost in eno predanost temu samo skupaj in da brez tega zagotovo ne bi bilo tega produkta in ne bi bil tako uspešen, kot je. Zagotovo je treba tudi se zahvaliti produktu, kot je MotoGP, ki je atraktiven, dinamičen in se veliko dogaja in ga ljudje radi gledajo. Kakšna je pa moja, kaj lahko res rečem pri tem končnem vprašanju, poti do uspeha? Ne vem, predvsem je treba ustrajati. Ne? In če nekaj, predvsem je fajn, če delaš nekaj, kar te veseli, ne nekaj, kar ti je odveč, to zagotovo. Je prvi korak neki poti, da ti bo nekaj ratal ali pa da boš uspešen. Da moraš včasih žrtvovati, tudi ko misliš, da je vse skup brez veze, pa ker na nekih koncih ti neka polena pod noge meče, ali pa ker ti rečejo, da se nekaj ne da, pa pol vsem dokažeš, da se da, da moraš tukaj ustrajati. In bom tukaj spet izpostavil čisto en primer, ko sem jaz delal radijsko vdajo, ki sem jo delal brez kakršnega kol honorarja, nihče me za to ni plačeval in sem jo delal za 100 in po mojem 10 let, če ne celo več. V nekem momentu vmes sem celo mogel radijo plačevati za radijski prostor, pa so rekli, boš pa ti kakšne sponzorje sam najdel, nam boš dal tokle vsak ponedeljek, da boš lahko ne vdajal, mi ti namo nič dal, ti boš dal nam tokle vsako uro programa, pa boš najdel kakšne sponzorje, ampak je pa sponzorje težko najdeti, pa sem pol nekaj časa celo za to plačval, pa so mi doma rekli, pa še kdo, pa ti si neumen, pa zakaj to delaš, pa tam itak vsak ponedeljek hodeš kaj delati, pa še plačuješ za to, da to lahko delaš, ampak meni je bilo všeč tisto, kar sem delal in sem to delal rad in sem rekel, ok, mogoče bo pa to prineslo enkrat neke sadove za nazaj in se bo to nekje obrestval in bom to nekje skompenziral in bom rekel, no veš še dobro, da se delo. In se je potem izkazal ravno na tem MotoGP-ju, ko so rekli, ok, zdaj pa ti mogoče pa znaš delati na radiju, pa z mikrofonom, pa prit, ne, pa bomo probali in se pol dubil recimo delo komentatorja za MotoGP, ki mi je bilo recimo sanska služba in sem si to vse življenje delo, da bi jaz hodil okoli po dirkah in delo z dirkači in bil tam vsak vikend. Televizijo imel kamermana svojega sabo in delal neke zanimive zgodbe in tako. In tle, no, tle je ta catch. Če, se pravi, tudi če nekaj delaš, pa če ne gre najboljš, pa če verjameš v to, pa če ustrajaš, pa če si želiš, pa greš skozi to naprej, sem jaz prepričan, da imaš na koncu res velike možnosti, da bi to tudi rata. Hvala, da si bil danes z nami. Z veseljem.